Našemu vabilu se je z veseljem odzval tudi minister za obrambo Republike Slovenije, gospod Aleš Hojs, ki ga vabim k slavnostnemu nagovoru ob otvoritvi razstave. Spoštovani veleposlanik Združenih držav Amerike v Sloveniji, ekscelenca Jozef Musumeli, spoštovani župan, gospod Smrdelj, spoštovani visoki častniki, vojaki, spoštovani atašeji prijateljskih držav, spoštovani gostje, predvsem pa seveda spoštovani obiskovalci. Odprtje današnje razstave ni pomembno samo za park vojaške zgodovine. Pomembno je tudi za našo zgodovino. Pomembno je zato, ker z odprtjem današnje razstave odgrinjamo del zgodovine, ki je bila mnoga leta zakrita. Kako je mogoče, da cela generacija nas po vojno rojenih državljanov Republike Slovenije o tej pomoči nismo vedeli nič? Kako je mogoče, da po 20 letih samostojne Slovenije tudi naši otroci o tej pomoči ne vedo nič? Če so se jugoslovanski častniki, vojaki in še kdo leta 1945 naslonili na Rusijo, šolani, z izobraževanji, s tem, da so predstavniki Rdeče armade hodili v Jugoslavijo, je še kako pomembno, da vemo, kaj je v tistih letih, v katerih je govoril gospod veleposlanik, naredila za nas Amerika. Ne samo v tistih letih, spoštovani, naši otroci ne vedo niti tega, kdo se je leta 1944 izkrcal v Normandiji. Niti tega ne vedo, koliko ameriških vojakov je padlo za to, da danes živimo v svobodni Evropi. In prav je, z razstavo, kot je danes, z odstiranjem zgodovine, postavljamo stvari na prava mesta. O številkah je govoril nekaj že direktor. O številkah v denarju je veliko povedal gospod veleposlanik. O tistih številkah, ki so neznane, ki so reševale življenja z neposredno pomočjo v hrani in drugih artiklih, ki jih je potrebovalo preprosto ljudstvo, ni povedal nihče nič. Vejo pa za njih vsi tisti, ki so za to preživeli. 3 točke je izpostavil veleposlanik. Torej, pomoč Združenih držav, ne glede na to, da je vladala na tem prostoru neka druga ideologija. Zato, ker je, odkrito rečeno, Amerika imela strateški interes na tem ozemlju. To strateško ozemlje imamo še danes. Tega se zavejmo. In ne nazadnje, pomoč za to, da lahko danes s tistim prihodom, s tistim pogledom v zahodno demokracijo, to demokracijo dejansko živimo. Slovenska vojska je v več kot 20 letih navezala izjemno pristne in prijateljske odnose z Združenimi državami. Naši častniki, naši vojaki se šolajo na akademijah ameriških univerz. Skupaj z njimi izvajamo vaje, skupaj se usposabljamo. Z nacionalno gardo Kolorada imamo še posebej tesne odnose in lahko rečem, da je to pomembno za vse, tako za Američane kot za nas. In pri vsem tem je seveda še kako pomembna vloga veleposlanikov. Še kako pomembna je vloga ambasad v gostujočih državah. Zato gre iz tega mesta posebna zahvala ekscelenci gospodu Musumeliju, pa ne samo zato, kar prispeva k sodelovanju na vojaškem področju, ampak praktično na vseh. Preteklo soboto sem se udeležil koncerta, ki ga je pripravila ameriška ambasada, ki je pokazala, da ne želi sodelovanja samo na vojaškem področju, ampak na kulturnem, umetniškem, skratka, želi biti prijateljska država. Danes se ameriška vlada sooča z novimi težavami. Ob tej priliki želim izražiti iskreno sožalje ob izgubi veleposlanika, kolega gospoda Musumelija v Libiji in vseh tistih žrtev, ki so padli v zadnjih nemirih.
Z tega mesta želim obsoditi vse tiste, ki žalijo verska čustva. Verska čustva, vero je nekaj najglobjega in norčevanje iz verskih čustev je nekaj najbolj zavrženega. Lahko pa z tega mesta rečem, da pričakujem, da bodo vsi tisti, ki bodo v teh dneh, mnenjski voditelji, sociologi, z TV ekranov, v časopisih, pisali, kako zavrženo so ta dejanja napram muslimanom, imeli enake vatle, ko bodo naši kvazi umetniki zažigali križe simbole krščanstva. Spoštovani, veselim se tudi filma, ki ga je pripravila komercialna televizija Pop TV. Mislim, da bo tudi ta prispeval k odstiranju naše zgodovine. Zato vam v tem sončnem popodnevu želim obilo veselja ob razstriranju naše zgodovine. Hvala lepa.